svetovnem prvenstvu leta 1970 v hali Tivoliju ste zlato medaljo kronali, zaključili svojo bogato športno kariero. Če bi zdaj pogledali nazaj, oziroma tisti trenutek, ste imeli kdaj mogoče občutek, lahko bi še nadaljeval? Seveda, živel sem in delal v času amaterizma in takrat so bili pogoji izjemno skromni. Želel se je, da bi nastopil potem dve leti kasneje na olimpijadi v Münchnu, 72. leta, pri čemer bi se mi nadoknadilo vse tisto, kar mi prej ni bilo dano, tudi v finančnem smislu. Vendar sem odklonil kakršnokoli tovrstno pomoč ali podporo in dejal, da z nobenim denarjem se ne more mi kupiti. Kaj bi bil vaš nasvet mlademu telovadcu, ki kdaj pa kdaj na treningu zgubi voljo? Zavedati se je treba, da brez teh preskokov iz lagodja pa v napore ne gre. In ni zadovoljstva, ni rezultatov. Predvsem pa tiste sreče, da si premagal samega sebe. Dragi Miro, bi lahko ocenil, da ti je ta občutek jeklene volje pomagal tudi kasneje kdaj v življenju bolj kot za časa športne kariere? Odgovor je zanesljivo in to velikokrat. Šport ne samo, da me je vzgajal, ampak me je naučil živeti in sprejemati tudi poraze, slabe trenutke, ne samo zmagoslavja.